Brat, bratu, brado brije. Ne, to je preveč. Jaz sem Nenad Zega. Jaz sem Peter Leban. Marko Lampret. Samo Kutin. Blaž Jarja. Sem Miha Klajušček. Miha Jokič. Matjaž Kemenčič in sem del te ogromne skupine ljudi, kateri smo se imeli možnost v tistih časih izobraziti v glasbenem smislu, pa ne glede na to, smo imeli neko podlago prej ali in nismo imeli. Njega sem prvič videl v osnovni šoli, pač pri pouku. Bil sem še en učenc osnovne šole, tako kot vsak drug. In on nas je nekako povezal in rato pač iz tega učitelja, ne, pač predmetnega, je rato mentor. Jaz sem bil en, kako bi ti povedal, en mali klinat nadobudni. Pa vse skup izpadlo tako, da jaz sem s tisto kitaro samo doma nabijal, ne? In on je bil pa moj sosed takrat v bloku, mi smo se prav poznali in je on videl to moje nabijanje, ne? In en dan me je poklical, rekel, ti poslušaj, imamo en band v šoli, a bi prišel ti malo probati s tisto tvojo kitaro. Ne? Dejansko nas je on nekako zbobnil na kup. Določil, pridete, ste probali, če se ujamete, bom je zaštartal band. Je bil zelo tako mentor, no? Tako da je nas je znal spraviti na neko isto frekvenco, rečmo temu. Dej, on je že ocenil, da ti se boš to hitro naučil in kar prid. In potem pač smo začeli. Zdaj, mene je dejansko povabil v band čisto, čisto brez vsakašne koli podlage glasbenega znanja. Pri nas doma se nobeden ni nikoli obadal z nobenim inštrumentom, tako da je bilo tole nekaj čist mnogo za mene in verjetno je on videl to v njemu, v meni, verjetno, kaj še jaz sam nisem videl. Ne? In je bilo zanimivo, ne? Zato ker je imel ta človek eno grozno znanje, en grozen širok pogled na glasbo. Ne? Ker takrat, ko si ti star 12-13 let, recimo, nimaš nekaj izdelanega, ne okusa za glasbo, ne nekaj široga pogleda na to, nič. In on je pa imel to pač njegova ta zelo specifična zadeva, da ima grozen pogled, širok, na to, kaj je glasba, pa tudi na to, kaj je umetnost. Ne? On je vplival predvsem na to, kar se muzike tiče, da sem jaz muziko začel zelo drugače poslušati. In pol v glavnem na koncu je on pač rekel tisto, poslušajte malo, kakšne inštrumente vse slišite, kjer inštrument vam je tak, ga ne slišite skozi recimo, a ne v teh komadih. Poslušajte, na koncu je bilo fora v tistih kongečih, a veš, kako, ta, a ne. In to je bilo ono, tisto sem nekaj pismo, ne res. In pol, od takrat naprej sem jaz v Marsi, kjer v komadu sem poslušal ali pa iskal kakšne stvari, ki niso takoj tisto, tako ti vržene te v tebe, a ne. Po Rurah je bilo zelo zanimivo, ker nas je probal na nek način navdušiti nad glasbo. Ni bila samo ona neka gola teorija, ampak je znal tudi tako zelo zanimivo kakšno štorijo povedati okrog kakšne muzike, ozadje kakšne muzike in to od klasike do roka, vsega. In smo se začeli malo tako pogovarjati med sošolci, kaj bomo in kako bomo, ideja je bila v bendu, kje bomo imeli vaje, kako bomo vajali, kje bomo dobili opremo. In takrat je on pristopil k nam in nam ponudil prostor za vaje in tisto te najbolj nujno opremo, da smo potem sploh lahko začeli oblikovati svojo glasbeno podobo. Kako je znal ta človek? Te ljudi, mi smo bili v bistvu prijatelji, ne? Ampak takrat, ko narediš ti en band z tega, nam je bilo to, zdaj smo naredili ne vem kaj, ne? Zdaj je bilo to, bomo kar, po odrih igral, pa ne, to bodo ljudje tam pa ploskali, pa vse živo. Vse to se je na koncu tudi začelo dogajati, ampak
ne pred 12 leti. Kako je on to znal usmeriti nas, ne? Tudi v, s katero muziko začeti, najprej možeš začeti s nekimi priredbami, ne vem kaj. Zdaj lahko, da mu bom delal krivico, ampak se mi zdi, da vsi bendi, ki smo delali po njemu, smo že skozi iste kavarja. Ne? In pol nekako se je kar začelo, počas. Jaz nisem konkretno sam pisal muzike, so je drugi, ampak to je kar šlo, tako nekako spontano je ratelo, da smo zatidili v neko svojo muziko. Je imel eno zelo dobro sposobnost, ker je dejansko znal zelo dobro vsakega posameznika oceniti in ga na podlagi tega, kako ga je ocenil, tudi pravilno usmeriti. Ne? Torej v bendu vsak igra na svoj inštrument in on je znal nekako podpirati vsaka posebej za vsako svojo funkcijo, ki je imel v bendu, da se je le tam pole on lahko zelo, zelo dobro v tej smeri tudi razvil. In to smo bili v bistvu z vseh vetrov. Eni so imeli neko glasbeno izobrazbo prej, eni niso imeli. On je ocenil, kjer je perspektiven in tistega je potem spodbujal, da je to, ta svoj potencial razvijal naprej. In tudi kar se spomnim, pri njemu je bilo, moja ideja na začetku je bila, da bomo mi igrali priredbe in takoj, ko sem to omenil, je rekel, o, ne, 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 to je brez veze, dajmo mi kar, dajte vi kar svoje komade lepo, ker priredbe so brez veze. On je zval, znal izvabiti iz ljudi točno to, kar jih je zanimalo. In je tudi spodbujal nas v tej smeri. Ne? Mi, nič ni bilo nikoli narobe. Ne? Zmeram je, če si hotel raziskovati nekaj, ti je zmeram pomagal. Ne? Smo poslušali pri glasbi, pa je rekel, ne vem, posnemte ptiče in sva snemala in tako. Mislim, puhno reči, še zdaj uporabljamo v muzik, kar jih je on tiskrat predlahil. Ne? Tako da, če bi ne bilo njega, jaz mislim, sploh ne vem, a bi uštimal bend. Se pravim, fajn mi je bilo tja iti in takrat sem ono sprobil črpati od človeka, ki je res dal feeling, da ve, ki govori pa ki nam predaja in sploh tist način, na kakšen način je on to se nam dal. Se pravi, mene je tisto bilo floro, ne? Jaz sem tole rad poslušal in rad sem šel tja. Ja, se še zdaj ni neke razlike, ko se srečava, je odnos nekako isti, kakor je bil takrat in takrat je bil tudi isti ali v bendu, ali popovdne, ali pa pri pouku. Zmer je pač bil prijazen, prijateljski. Nikoli ni bilo pri pouku, pri njemu nisem imel vtisa, da bi on bil nek učitelj, strogo učitelj do mene in do nas, ampak mentor in nekdo, ki ti podaja, ki ti predstavlja glasbo na nek tak način, da te potem to res pritegne in to se mi zdi en tak velik plus, ena taka izredna kvaliteta, ki jo redko ker človek premore. Meni se zdi, da največ tisto, kar mi je dal, oziroma nam je dal, je to, da, nam je, da nas je upeljal v ta svet glasbe. Da nam je zrihtil prve nastope, tudi nekateri od teh nisem bili ravno majhni. 12-letnika je torej res nekaj posebnega, da si ti lahko sred tedna zvečer na odru kluba K4, mislim, da tole doživi redko kdo. Ne? Zdaj pa, da je nam to uspelo, je pač on mogel čisto vsakič vzeti pač svoj prost čas, se vseti v avto, nas nabasati noter, biti odgovoren na koncu za nas, nas popeljati na špil in na koncu dejansko tudi pripeljati domov. Ne? In to je bilo grozni žuli, krči, vse živo, vadili pa smo, ne? Zato ker bo treba vaditi, zato ker če si hotel pač igrati nekako, ne? Si moral vaditi. Ne? In to je bilo v te mere, da nisem mogel pisati, recimo. Ne? In super, ena taka grozno kolegialnost je tudi zvabil ven z nas. Se mi zdi, da smo bili točni na vajah, točno smo vedeli, kaj se tam dela. In se mi zdi, da smo se tudi povezali med sabo tok bolj. Ne? Smo v bistvu res ratali nekako bend pod njegovim tem mentorstvom. Ne? On je znal nas usmeriti, ne? In tudi kontrolirati glede discipline, glede vsega. Ne? To je bilo super. Zato pa hvala, Jožek. Hvala ti za žulje in hvala ti, ker si me naučil, da je včasih treba iti tudi z glavo skozi zid, da dosežeš to, da delaš to, kar imaš rad.
To pa Jože, hvala, ker si me upeljil v svet glasbe in ker si mi dal priložnost, da sem se naučil bobne in da sem igral v bendih. Ja, tovariš Štucin, hvala za vse. Zato pa Jože, hvala za ves tvoj čas. Verjetno je nam šele zdaj v teh letih jasno, kaj pomeni se tuk časa vzeti za eno tako stvar. Tako da mislim, da smo ti res lahko vsi zelo, zelo hvaležni za vse to, kar si nam dal. Zato pa Jožek, hvala ti za vse tvoje ure in vse živce in ves švic, ki smo ga dali skup vseh teh letih. Tucin, hvala za vse, kar si mi dal, kar si nam dal vsem in jaz res mislim, da klik zaradi tebe sem mogoče tudi to, kot sem danes.